Dobro jutro, ta oddaja Sveža pražena zopet na sporedu, tako kot vsak teden ob četrtih strežemo svežo muziko, ampak le tisto muziko, ki je hudo poslušljiva. In če sem zdaj le kanček kičast, najbolj svetoven slovenski band Joker Out, z mano v studiu sta Bojan in Jan, kljub temu, da je rana ura slovenskih muzičarjev grob, vidva zgledata kar v redu, takole, za kanček po 8. Dobro jutro, najlepša hvala za krasno pohvalo. Dobro tudi jutro, ti ne izgledaš švoh. Ja, ful lepa najava, najlepša hvala. Se mi zdi sicer, da bi Laibachom mogel dati ta svetovni naziv. Jutranjih bandov. Ja. Zakaj pa Laibach? Ja, najbolj svetovn, ne. Aha, dobro. Če smo zdaj v sedanjosti, ne? Čeprav rekel si, da boš pocukran, tako da spremem. Ja, pijem kavo brez sladkorja, pa moram biti zdaj pocukran v intervjuju. Prva je bila Everybody's Waiting, vsi čakamo, da zasijemo, ko zasijemo, pa se nas loti tesnoba, anksioznost, krepenimo po miru, iščemo svetilnik, da nas spet povleče v normalnost. Zdaj me zanima, kje ste vi, kje ste Joker Outi, kje ste v bistvu vidva, če malo ločimo zasebno in pa bendovsko, zasijali ste. Šli ste ven, uspeli ste tudi zunaj, pa kot praviš temu komadu, ker priješ v neko pretirano javnost, ti pa začne malo stiskati. Pa spet hočeš mir, ki si ga imel prej, a ga najdeš. Mogoče najprej Bojan. Jaz bi rekel, da se najde mir. Sicer je treba se z vsem skupaj malo sprijazniti, pa recimo da še en pomislek stvarem, ki se dogajajo okoli tebe, ker na prvo žogo se vse zdi, bi rekel, zelo mogočno in tak en val, ki te bo posrkal vase. V bistvu pa vidiš, da imaš surf, pa boš lahko posrfil ta val, ne? Če se nanesem na Portugalsko. Tako je, če se na naš pogovor, preden smo začeli snemati. No, intermezzo, bil na dopustu, bil na Portugalskem in surfov je, vsi so ga imeli za... Gledal sem surferje. A gledal si? Ja, nisem surfal. Okay, ampak imeli so te za profija, pa spod rekel, da si nekje profija, ampak ne pa v surfanju, ne? Ja. No, da greva zdaj nazaj na ta problem. Greva naprej. V glavnem in veliko enih novih občutkov se zbudi v tebi, ko se začnejo stvari dogajati na enem takem nepričakovano velikem nivoju. Veliko enih strahov, ki se jih nisi zavedel, se zbudi. Veliko enih dvomov, ki se jih nisi zavedel, se prebudi in v kratkem času pod velikim pritiskom se moraš pač z vsem tem soočiti, ampak se lahko. In kaj pa vem, se mi zdi, da je ta album zdaj tak odraz enega zelo vihravega obdobja za nas, praktično leta pa pol, odkar smo Carpe Diem naredili in šli na Eurovizijo. Se bo tudi v muziki poznalo, da se nam je marsikaj različnega v glavah dogajalo vmes, no. No, sej to, na začetku leta ste šibali na otok, šibali ste na kvinovski oddih, no, če se malo navežem tudi na Quine, ki so rabili tudi en oddih, da so šli ustvarjati v miru, ne, ampak prišli ste tja in kar naenkrat si v bistvu v nekem tujem okolju in tam ste odkrili svoj prvinski karakter. Tudi v muziki se sliši, no, vsaj kar ste dali zdaj ven, tisti balkanski karakter, ne. Še Stefanovski bi bil ponosen na določene rife. Stefanovski, ja. A mogoče... Zdaj si pa res pocukran, no. Se to je kompliment, a ni za kitarista? Absolutno je kompliment, se zato pravim, Vlatko Stefanovski. En ljubših, no. Je, ne? Vsaj iz tega, ja. Strinjam. Kako je bilo? Prišli ste tja? Kva ste počeli? Prišli smo tja v nek dokaj lepo, v bistvu zelo lepo urejen predel v severnem Londonu. Najeli smo hišo, v kateri smo... Hiško. Ja, bivši hlev. Najeli smo bivši hlev, ki je... To je še malo bolj kvinovsko, ne? Ja. Ko oni so Bohemian Rhapsody delali prav v hlevu, ne? Tako, ja. No, lepšem hlevu. Pa večjem hlevu. Pa večjem hlevu, ja. Ampak ja, v tistem hlevu smo živeli dobesedno in metaforično. Najeli smo še plac za vaje pod nekim mostom, neko vlažno sobo, kjer je pač vse na pol plesnelo. Pa še da dodam, lastnik tega prostora je bil pa neverjetno tudi priseljenec v Anglijo iz Srbije.
Tako je. Jaz mislim, da kamorkoli pridemo Slovenci, v prvem lokalu ali pa v prvi hiški srečamo ali Srba, Bosanca ali pa, ne vem, Kosovarja. Pa Hrvata, ali pa še enega. Enega našega. Enega brata. Ja, enega brata. Jaz sem bil pa v Parizu zdaj. In spet. Takoj pač priletim v Pariz, grem na pijačo, v ta prvi lokal, ki sem ga videl, na Takri iz Bosne. Pač. Se spomniš v Malmeju? Isto. Iz Postojne. Na hotelu iz Postojne. Evo, saj še Slovence srečaš, ne? Tako da smo tudi Slovenci že skoraj svetovni narod. Dobro, prišli ste tja, imeli ste klev, imeli ste plac, in ste... Nismo imeli idej za komado še in to smo potem nekako poskušali dobiti, ne? Ker nekako, če hočeš posneti 10 komadov, oziroma vsaj 8, kolikor smo jih, se mi zdi, nekako potrebuješ imeti neke ideje, preden greš v studio, tako da smo tisto 2 meseca časa, ki smo bili v Londonu, probali temu posvetiti. Se to ne mislim, ko muzičar išče navdihne, pa ko nima narejenega niti enega rifa, kva greš pol, mislim, če imaš prazno glavo, greš in... Greš v London. In žuraš, ne? Ja. Kva? Ja, ne? Pa sploh nismo toliko žurali. Mislim, greš na kakšen hrib, ne, kva greš. Se greš malo zaljubat, pa iščeš na ta način navdih. Kje ste pol dobili navdih za prvi komad, ki ste ga tam gor naredili? Ajde. Ja, prvi komad je bil Štabih ja. Jaz sem imel samo Štabih ja v ovoj crne noči brez tebe radio, pripravljen. Se je pa vse skup zelo dobro zlil s tem, da smo pač v enem tujem mestu. Tako da mislim, da je pa tudi zelo hiter z rifom skup še prišel v ovom gradu, ne vem kučeni adrese. Pa v ovom gradu ne vem nikoga, ko ga znam. Pa meni je Damjan Jovič rekel, da ko imaš enkrat ta, bi rekel, glavni stavek komada, ki ti že zelo začrta zgodbo, imaš komad. On je meni enkrat rekel, ko sem rekel, jo, nimam komada, imam sicer zgodbo, pa to pa je rekel, pa se pa ne sekiri, vse imaš komad, ne. In v bistvu je res, ne, enkrat, ko veš, o čem boš govoril, imaš komad, ne. Moš ga obesedati, ampak imaš komad. Res je, ne. Mislim, da je tudi Noel Gallagher rekel, write the fucking chorus, ne. Ja. In to je bistvo komado, v bistvu, ne. Ja. Pa pa dejansko gredi okoli tega, muska je prišla pa verjetno. Absolutno. Pač od vseh vas, ne. Zdaj, če gremo čisto na ti začetek, Gole je bil res super hit, ne. Jaz takrat iskreno sem bil full v muski, ampak jaz sem bil v drugačni muski, v drum bassu, ampak spomnim se pa punce, ki je bila pa zmer v house vodah, ne. In potem vsak večer ona pač pleše na svojo playlisto in pol pride tale hitič Gola, ne. Pa reče, to je pa res dobro, ne. Tale Gola vas je kar potegnilo v bistvu naprej, ne. Ja, Ali je to prvi komad, kjer ste delali z Žaretom, a ste že prej? Prvi, ne? Ja, v bistvu je bilo zanimivo. Jaz sem šel z Žaretom na premiero filma od skupine Tabu v Kino Bežigrad. 2019 bi jaz rekel, ne, se pravi, ampak v predpoletnih časih bi rekel. To je bila zgodna faza korone, je bila. Ne, to je 2020 je bilo potem. Točno. April 2020, marc. Ampak sem šel v glavnem z Žaretom, smo takrat začeli delati Golo in smo šla skupaj na premiero filma in noben me pač ni poznal tam od teh ljudi v glasbeni industriji. Ene par ljudi je celo vprašal, če sem Žaretov sin. In potem je prišla Gola ven, pa nekaj mesecev zatem, septembra, če se ne motim. In je res zelo, zelo hiter bil tak. Mislim, pa res je, ne? Ja, zelo očiten preskok, no, v tem, da kar naenkrat so pa praktično, bi rekel, vsi vedeli, vsaj v tem svetu, ne. Kar je Žaretu najbolj šokantna stvar, je rekel, v bistvu Žare je rekel, da do zdaj še ni nikoli videl, da bi tok hiter bil tak efekt, ne. Ja. Imam feeling, da Žare znal dozeti tun balast, ne, pa v bistvu pustiti tisto, kar je bistveno. Ampak zdaj nekaj to moramo vprašati, ful ljudi mi je reklo, Žare pak zna biti stropen, ne. Zdaj Peter Deklev mi povedal, kakšen je bil do Polonce, ne? Čeprav Polonca je bila kar mečkan važna, pa je mogel malo prizemljiti, ne. Slišal sem pa zgodbico, da si prišel tja pet, ne, in je rekel, daj bojč, pej domov pa se še malo nauč. Ja. A to je zdaj res? Ni mi rekel, pej domov pa se še malo nauč, sem pa prišel v studio pet Golo in me je ustavil se pravi, nisem odpel niti zimsko jutro hladno, gre skozi mene. Se pravi, to sem odpel. Me je že ustavil, pa mi dal mogoče 2 poskusa, pa je pa rekel, kako ti rečeš zimsko? Sem rekel, zimsko. Ne, zimsko. Sej, zimsko. Ne zimsko. Zimsko. Beseda zimsko, ne. Ne i. Artikulacija. No, v glavnem, jaz sem ta vokal snemal kar kakšen mesec, zagotov, če ne celo malo več.
vmes me je pač, kdaj sem stopil pred mikrofon, me je po 2 sekundah sam poslal domov. Dokler nisem dejansko prišel domov in začel poslušati samega sebe. In mi je tudi rekel, da ne neham pet, ampak da ne povem zgodbo, ki jo pač pojem. In na koncu po vsem tem mukotrpnem procesu sem se jaz enkrat doma pač zjokal pod tušem dobesedno in pač poslušal, kaj se dogaja in začel odkrivati, kako mi dejansko tuš drugač vibrira, če drugač pojem. In sem prišel naslednji dan v studio in odpel cel komad, mi je pustil cel tek, ne. In jaz sem bil tako, ok, to je pa zdaj to, ne, sem ga posnel, ne. In pridem ven in rečem, in kako je bilo, pa je rekel, ja, bilo je za en, ampak zdaj vsaj veš, kva poješ. Koliko pa žarate, koliko mu pustite? Vem, da te producent, ki prije do enega benda, vem, da kad ste bili še mladi, neoblikovani, on vas je tako pregnetil, nekaj izjemenega ste dali skupaj ven, ne, to je bila ta gola in vsi komadi so prišli za tem, ne. Zdaj pa že nekaj veste, ne, v glasbeni industriji, o tem, kako se komade dela, še zmeraj, kaj klesti komade mu pustite, a zdaj rečete, wow. A v bistvu sam sodelujete skupaj na en tako? Mislim, ima še vedno več kot očiten vpliv še vedno na nas. No. Pač, zdaj ne vem, za štabih smo recimo prišli mi v Hamburg v studio, to prvi dan, tako mat smo igrali že na celi marčevski turneji, se pravi, to je bilo, mislim, da 21 koncertov. Po Evropi, ne? Po celi Evropi, ja. Pridemo mi v studio, češ, imamo zdaj mi tako mat, ne, smo ga igrali zdaj 1 mesec, pridemo v studio, začnemo igrati, Žare misli, da bo živčen zlom, ali ne vem točno, kaj bila prva reakcija, ampak je bilo tako. Ne, ni bilo preveč kitare. No. Premalo komada. Tako da nekaj že vemo, ampak se pa, je pa tudi še vedno pomemben del. No. Producent, ne. Daj prej gremo v muziko. Če naštejem, evropska turneja ste zaključili, razprodali ste vinilko z razprodane arene Stožice, tudi to bil preskok. Bili ste v Križankah razprodali, šli ste v Stožice razprodali, tudi tele, kolikor sem slišal, koncerte po evropski turneji, večinoma so bili razprodani, ne? Je tako? To so zdaj kaj, koncerti velikosti? Večinoma so bili koncerti velikosti cvetličarne ali pa kakšnega štuka. The best. Ja. To se pravi, nekaj 1000 ljudi, ne? Tako. Ja. Pa ste podpisali pogodbo z agencijo? Ja. Kaj to pomeni? Oziroma, podpisali smo pogodbo z agencijo, ampak zares smo podpisali pač pogodbo z booking agentom Ryanom Pantijem, ki je britanski booking agent, ki dela v tem velikem svetovnem booking podjetju Wasserman, ki ima res pač od Coldplayov pa naprej NBA igralcev, repertoar, itak. Ker se pač ukvarjajo z bookingom in s tem, da so agenti ne samo v glasbeni industriji, ampak pač v različnih industrijah. No, ampak v glavnem, Ryan je booker od Luisa Capaldija, s katerim smo se tudi spoznali v Angliji, je prišel na špil v Londonu. In Ryan je pač takrat rekel, da mu je to hudo, ker je prišel na špil in da bi bil zainteresiran za delo in smo se dobili na enem online sestanku, smo potrdili sodelovanje in res od takrat naprej smo zelo zadovoljni z njegovim delom, pač na maksimalno profesionalnem nivoju dela. Res je zavrgel vse dvome, ki bi jih človek imel v smislu, to je nekdo v Angliji, ki se ukvarja z velikimi imeni, a si bo vzel čas za nas, a mu bo to kaj pomenil. Dejansko je konstantno na liniji z nami, vzame si čas za sestanke, sam predlaga zadeve, tako da z Ryanom smo res zelo zadovoljni. No, se to. Na Finskem ste prejeli zlato ploščo za single Carpe Diem. Lani je bila tudi največkrat predvajana domača skladba. Po je bil Ziget, Exit... Ruisrock. Ja, mislim, kaj enkrat stojiš na Zigetu pa na Exitu, pa tudi tale festival, mislim, zvoni kar veliko. Pol ostane še Glastonbury, ne? Ja, angleški festivali so pa ful zakomplicirani za dobiti. Namreč britanski organizatori resnično preferirajo pač domače izvajalce, kar je ena taka zelo lepa mentaliteta, bi rekel, ki jo je tudi treba ceniti, ker imajo ogromen enega talenta pa ogromen enih muzičarjev, tako da seveda pač zdaj odmevna imena prihajajo iz celega sveta, ampak za ta nek lower league pa middle league dajo pa domače. Preferirajo pa domače izvajalce, tako da je nekoliko težje priti tja, ampak absolutno upamo, da nam to nekako ne. Ampak kolegica je bila na Zigetu in je rekla, kaj je bilo lih po nevihti? Je bilo lih po nevihti? En dan prej je bila verjetno. Tako je bilo,
in bilo je prijetno vroče, ampak ko si na velikem stageu in ko te folk ne pozna, valjda pač slovenska publika vas pozna, največ to je to, da pritegneš folk na koncertne. In vam je to ratalne, kar pomeni, da muska dela, no, tudi v tujini. Kljub temu, da ste razbijali to jezikovno bariero, ne. Ja, malo so čudni te festivali, ker so toliko različni odzivi, ne. Recimo, ko smo prišli na Exit, smo imeli praktično 20,000 ljudi pel, ne. Na Ruisroku, na Finskem smo imeli nabito poln stage ob polnoči, ko smo začeli igrati. V resnici sred belega dne, ker tam pač polet se nikoli ne zgodi noč, ne. Ampak je bila pač tako nora energija, res. Ko slišiš 7,000 Fincev, kako pojejo cel koncert, je pač noro. Finci, ki pojejo v slovenščini. Absolutno. Ja. Vrhunsko. Kar fenomen. A njim znese, če že... Na polno. Malo mehkejše tako. Ko so skupaj, ne slišiš razlike. Ne. The best. Romunija. Romuni. Nora. Tako bilo je kar enih Poljska. Wow. Tako da sem pozabil, kaj govorim, ampak ful je bilo dobro. Bili smo na festivalu, smo šli bolj na lokalne koncerte, ampak dajmo zdaj zavrteti malo glasbenega predaha. Štabih, ja. Že smo rekli, da se tle prijetno čuti balkanski melos, Stefanovski za kitarista. Stefanovski, ja. Ampak v bistvu me bolj ponesel tja do Suade, plavega orkestra. Vem, da je bil Saša tam še najstnik, ne? In tudi njega je izstrelil, v bistvu. Ja. No, balkansko zvezdnato nebo, ne? Isto se je vam zgodil, ampak ja, gre za ljubezen nadaljavo, šibali ste na avto, kot smo že debatirali, kot opisuješ v pesmici, no vsi skupaj opisujete, osamljeni tujci, ki po nočnih londonskih ulicah iščejo ljubezen, kaj take glasbene pocestnice. Ja, točno to smo, glasbene pocestnice. Evo, glasbeni predah pa zopet oddaja Sveže praženo. Štabih, ja, in pa Joker Out smo v urani uri na valovih Radia Sora. Z menoj v studiu sta Bojan in pa Jan. Debatirali smo že o tem, kam so šli, kaj so počeli, kje so razprodali. Zdaj pa šibamo malček tja do vprašanj, ki se v bistvu pojavljajo vsem nam. Ne. Vaši kolegi poznanci pa muzičari slišijo, ponosno povedo veliko o Jokerjih. Zdaj pa telefonček malo zapretirava, ampak vseeno tole vse sem slišal, pa vi da povejte, kolikor lahko. Avstralska turneja New York, predskupina Kings of Leon, prihodnje leto na evropski turneji. Kaj bi izbrali od tega? Ne, kaj od tega je res? Ja. Res je, da smo imeli 2 ponudbi za avstralsko turnejo. Mogli bi igrati v Brisbaneu, Sydneyju pa v Melbourneu. Obe ponudbi smo zavrnili, ker se nam nečasovno, neplansko nasploh nista pač vklapljali v širšo zgodbo. Upamo, da bomo seveda lahko enkrat šli, ampak zdaj res ni bil pravi trenutek. V resnici bi mogli biti, če se ne motim, lih zdaj bi mogli biti v Avstraliji in to bi pomenilo, da ne mora biti na sveže praženo in to bi bilo grozno, ne? Da, ja, Škofjeloka, tok smo cool. Absolutno. Hvala, Bojan. New York, tudi imeli potrjen koncert v Mercury Loungeu, ampak nažalost smo vse skup speljali nekoliko prepozno, da bi dobili vize za pač izvajanje dela v New Yorku, ker so nas kolegi glasbeniki, tako slovenski kot 2 britanska, opozorili, da te na meji lahko obrnejo brez delovne vize oziroma celo dobiš prepoved vstopa v pač ZDA za kakšno leto, kar je naš kolega Dubu za 5 let, če se ne motim. Glasbeni kolega iz sicer iz Severne Irske. Tako da ja, ni nam uspel tega speljati pravočasno, nažalost, in nismo mogli iti v New York, ampak jaz verjamem, da bomo enkrat šli, ker nam po teh statističnih podatkih, ki jih imamo o poslušalcih, vidimo, da imamo v resnici tako lepo število poslušalcev v ZDA, tudi v New Yorku je nek tak epicenter, mislim, da nekih 12,000 recimo aktivnih poslušalcev, kar je okej. Ja. Mislim, za en ta špil bi mogli iti čez, no. Pa New York so tudi lepa vrata, polo preostalo Ameriko, ne? Kings of Leon nas pa tudi še niso poklicali. Kings of Leon nas pa niso poklicali, to pa ne vem, kjer telefonček je to zavrtel. A ni zanimiv pismo, ja. Iz ene 2 telefončkov sem slišal, ampak lej, mogoče smo pa zdaj vrgali neko zvezdico, pa bojo oni zdaj slišali. Ko bojo Kings of Leon poslušali. Štabih, ja.
Staveš, da zdaj Kings of Leon poslušajo sveže praženo. Ja, vse. Pa neč ne razumejo, ampak... Ampak jim je čisto hudo. Čisto hudo, ja. Sem so slišali Kings of Leon in čisto pere. Tole me zanima. Zadnjič sem vas v bistvu vaju s Krisom ujel na guštiju. Na konc ga kar malo vrglo, ker leta res šibojo. In ko si mlad, se ne zavedaš, da živiš pomladne. To sicer pojejo Fat Horses, ampak je dober point. A si kdaj rečete ali pa rečete, ker ste z bendom, pa jim dobremu špilu pismo, to je to. Dajmo se malo ustaviti, pa užimo moment, dajmo malo zadihati, da ne bo vse prehitro minilo. Jaz bi rekel, da je ta odločitev, da bomo album predstavili samo na področju recimo Balkana in to na manjših odrih, že nek tak trenutek, ne? Ful je bilo veliko vprašanje, kaj bomo zdaj, lansko leto smo delali Stožice, bla, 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 bla. Mi smo se imeli pa po mojem, da najbolj fino v Cvetličarni, ker smo predstavljali prvi album, smo res uživali. Pač blizu fanom si, lih dovolj jih je, da ni mejhen prostor, pa lih premalo jih je, da bi bilo odtujeno, tako da... Povejte, prvo je razprodano... Cvetličarno smo razprodali ta prvo, tako, dodali smo pa še 23. november. In mislim, da je ostalo še recimo da tretjino kart, kar pomeni okoli 500. In to zdaj še enkrat bi povedal na glas, ker mi toliko enih ljudi piše konstantno, ki so videli samo, da je prvi bil in bil razprodan, očitno pa niso prišli do druge informacije, tako da še en koncert smo dodali. 23. november v Cvetličarni. Kdor bi pa poklopil skupaj kakšno Balkan turnejo, z vami vas pa lahko ujame še... Na Beograd je razprodan? Beograd je razprodan. Lahko nas ujamejo še v Zagrebu, ki je 3. decembra v Tvornici kulture. Zelo dober plac, lansko leto smo ga 2krat igrali in je res noro. Tudi tam je ostalo še recimo, da okoli tretjino kart. Lahko nas ujamejo za Novi Sad, ne vem, mislim, da nas... Novi Sad je 26. novembra. 26. novembra nas lahko ujamejo v Novem Sadu. Pa v Mariboru seveda, ne? Ja. Na Štuku. 6. decembra. Evo, da smo zdaj neki datumov. Pa na Dunaju. No, če šli pa še na severno. Ali pa v Skopju. Ali pa v Skopju, če šli najbolj južno. Dajte mi povedati, če tole... Band mora biti kritičen tudi do vsega sranja, kar se dogaja po svetu. Ampak včasih imaš občutek, da je dan zaradi vseh informacij, pa zaradi tega, ker se je določena informacija, ki izstopa, hitro razširi po vseh medijih. Veliko bendov je tukaj precej previdnih, ker se hitro nekomu zameriš. Vi ste se tudi v enem singlu, ki prihaja, dotaknili Palestine. Ja, na albumu bo singl Sonce, ki je bil tak zelo direkten odsev tega, pač kako sem jaz doživel vse, kar se je dogajalo. Veliko enih, tako res eno tako bombardiranje z informacijami je na dnevni bazi, kar se tiče vsega, ampak ja, te vojne, ki so se zdaj kar začele sprožati vse povsod in grejo nekako min kot eni trendi, pa jih vsi spremljamo, obenem pa bukiramo zraven si še večerje, pa iščemo, kaj se bomo kupili na čim cenejših popustih na internetu, pa pač taka res zanimivo dvojno življenje živimo v enem trenutku, gledamo, koliko je nekje za brez veze totalno mrtvih ljudi in ljudi s prikrajšanimi, dobesedno pač osnovnimi življenjskimi pravicami, po drugi strani imamo pa pač še vedno svoje udobje in svoj luksuz, ne? Ja, in kot muzičar lahko nekaj narediš, na to vsaj pozoriš, ne? Imaš neko moč v bistvu, ali ne? Kaj pa vem, glede na to, da so muzičari že peli o vojni od nekdaj, ne? Če Imagine od Lennona ni nič naredil, pol jaz dvomim, da bo Sonce od Jokera Auto, ki je uspel narediti, ampak za tisto peščico, ki pa sliš, pa mogoče spremeni. Ali jih pa zvab na ulice. Upam. Ja. Kaj pa veš? Tako da ja, na albumu se bosta našla 2 komada, ki sta tako odraz današnjega časa, bi rekel. Tudi Carpe Diem je zares že nakazoval na to, ne. Veliko ljudi sicer je slišal samo mi bomo celo noč plesali, ljubili se in se igrali, ne pa celega besedila, ampak je bil že tudi ta komad v bistvu začetnik tega. Politično obarvan. Tako. Ja. Zdaj, prej gremo dokončno do albuma, pa končamo debato, pa uživo zaigrata bluzo. Kakšna sta kot karakterja? A imate zdaj okenčka s kljukicami
a si preprosto postavljata sprotne cilje. Ali pa kot je rekel Ata, najbolj srečen si, ko stopaš do cilja. Ko prideš do cilja, moraš pa takoj spet zastaviti novega, da se ne poleniš. Ne? Jaz bi rekel, da bolj ko v življenju malo bolj freestylam. Malo tako. Mislim, ja, to sem to, ko priješ do nekega cilja, veš, kaj bo naprej. No. Veš, a si pač sam želiš. Mislim, da veš, kaj je tvoj naslednji korak. Oziroma, saj jaz. Ok, pač seveda imam tudi neke širše življenjske cilje, ne? Ampak ne vem, ne planiram si tako vsakodnevnih opravkov. Ne, to ne. Približno pa veš, kaj si želiš v zasebnem, v javnem, v bendovskem. Ja. Bojan. Jaz bi rekel, da sem letos vse cilje, ki sem jih nekako na širši sliki, kar se tiče glasbenega življenja, imel, da sem jih dosegel. Res smo prišli mnogo del, kot bi si zares upal pač verjeti, ko smo s to zgodbo začeli. Tako da pravzaprav zdaj te cilji postanejo bolj neka taka, kaj bi rekel, neko izpolnjevanje interne satisfakcije. Pač vidiš užitek v prihodnosti, ki ga boš lahko dosegel bolj kot nek cilj. Ne vem, tako nekako si predstavljam to. Mogoče bilo to že nekako odvedno. Kaj pa vem, nekako nimam več pritiska, ne bom več žalosten, tudi če nič več ne dosežem, tako bom rekel. Dobar, upam, da vsi pridemo enkrat tja. Zdaj pa, zmeraj, ko imam intervju, dejansko je ful bolj spoznavati karakter ali pevca, ali kitarista, ali kogarkoli pride, ker v bistvu muziko vsi spoznajo. Ne? In ko posluša neka 15-letnica, 25-letnica, 45-letnica, vaš komad si ustvari svojo sliko o pevcu in v bendu nasploh. Ne? In včasih nastanejo ideali, ki pa poslušajo glas, pa debato, pa karakter, pa v bistvu začutijo bolj človeka. Ne? Koliko pa se data na pladnju po koncertu, ker fenice verjetno so, ne? No, zagotovo obstajajo. Imate kakšen ritual po koncertu? Najprej kot band, pa pol v bistvu koliko spustite zraven fene, a imate dejansko že dosti te sfere, pa hočete sam mir? Ne, načeloma po koncertu se je fino nekaj minut malo umiriti, pa po možnosti preobleči pa stuširati, oziroma stuširati pa pol preobleči. Zdaj, ni vsak koncert enak, kar se tiče pogojev za spoznavanje in druženje s fani. Včasih se nam mudi naprej, če smo recimo na turneji, pa nas čaka 12-14 ur na pot z avtobusom naprej, pač moramo zelo hitro spakirati in iti, ne. Včasih pa nam čas omogoča to, tako da jaz mislim, da smo se kar veliko do zdaj družili s fani. Včasih je treba narediti, nažalost, break pa reči, da ne bo šlo, ker je očitno preveliko število ljudi, ki jih ne bi mogel sploh kontrolirati, pa pogosto to ljudje težko razumejo, ampak dejansko ni varna situacija. S toliko ljudmi na kupu, ki se jih ne da, pač nimamo lih super moči, da bi lahko vse pohendali, ne. Ampak takrat, ko pa lahko, smo pa vedno na voljo. Tako da jaz bi rekel, da sploh po pogovorih z kakšnimi drugimi muzičarji, da smo ogromnega časa preživeli s fani, predvsem na zimskih turnejah, kjer je res po špilu zunaj -8, je že šla kakšna ura ali dve po koncertu zunaj, tako da. Sicer pa Bojan in Jan danes data meni avtogram za moje tamale, ampak kdorkoli želi, lahko pride sem, pa se vse skupaj tudi skupira, evo. Absolutno. Dajmo čist za konec, rekli smo še enkrat 22. november od Cvetke je razprodan, 23. november je še frej, potem lahko jih lovite še na Štuku ali pa tam na balkanski turneji. 15. novembra pride plata, je prav datum? Tako. Ja. Rekla sta 10 komadov. Res je. 10 komadov, zdaj 4 poznamo. Tako. Everybody's Waiting, Sunny Side of London, Štabihja in pa Bluza. Ne, v bistvu Carpe Diem, Everybody's Waiting, Štabihja pa Bluza, Sunny Side of London pa ni na albumu. Vidiš. Tako da, potem pa prideš še 6 povsem novih, zdaj danes bo ta zaigrala Bluzo, če te pa hotel slišati naslednji single, a bo to od 15. novembra naprej, a pride še kaj prej? To pa naj bo skrivnost. Evo, skrivnostni smo. Zdaj pa hvala za obisk v tem studiu. Moram priznati, da smo se prebujali skupaj. Jaz rabim kar nekaj ur, da se sestavim, zdaj ne vem, kako vidva prenašate te rane ure. Krasno. Krasno, ne? Ampak hodite zgodaj spat.
A dejansko. Zgodaj, zgodaj, ja, to v 4. zjutraj gremo spat. Ampak plata je zdaj že, te težke stvari so narejene in zdaj lahko samo še žanjeta prijetno. Ne? Res je. Ja. Bojan, Jan, hvala za obisk, zdaj lepo nekaj zagodeta še v živo. Bluza. Zdaj vsi, ko bojo slišali bluzo, pa Joker Out bo rekel, jo, ti fanti pa tako radi odpirajo pa odpenjajo bluze. Ne? Ampak v bistvu, jaz pa štekam komad bolj kot kone, da včasih si preveč zapnemo kakšen gumbok, pa nas pol malo stiska v življenju. Zanimiv, ker naslov bluza v bistvu sploh nima nobene veze z bluzo kot bluzo. Ne? V komadu je pač ja v ritmu tvoga bluza. In je pač naslov komada bluza, drugač pa ni nobene bluze. Vidiš? Je pa blues. Je pa blues, ne. Fajn bota in pa do naslednjih oddaje Sveže praženo. Enako, hvala. Stolicu primakni, ruku mi dotakni, nočas ti si moja muza, ja v ritmu tvoga bluza čuda, plešem bez prestanka, soba nam je mala, jako pijana budala, a ni čaše nisam popio. Ja mislim da sam se zaljubio u tebe, baš ja koji nisam verovao da za nekim biću lud. Za tebe kao u pesmama i filmovima ljubavnim sadit ću svu. Samo se okreni, baci pogled prema meni, reći će tišina samo kilometre među nama, dok jednom srce otkuca, soba nam je mala, jako pijana budala, a ni čaše nisam popio. Ja mislim da sam se zaljubio u tebe, baš ja koji nisam verovao da za nekim biću lud. Za tebe kao u pesmama i filmovima ljubavnim sadit ću svu. Ne palite o svetla, još samo jedan tren, da se nagledam lepote te. Ne palite o svetla, ne prizivajte dan, spasite me, smislite neki plan. Ako svane sunce, ostaću sam. Živijo. V imenu Joker Out banda vam želiva ljubezni, miru in zdravja polno leto 2025. Upamo, da se vidimo kmalu. Srečno novo leto. Pa.